Viszont akkor ott sem van. Kolegy, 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 želim vam en lep dober dan in veselim, da ste se zbrali v takvom številu. Tako danes pozdravimo novega športnega direktorja NK Olimpije, gospoda Mileta Čimovića. Mileta ni potrebno posebej predstavljati, veselim nas, da se vrnem domov. Mile, za začetek, tako si zadihal rokave, 5 dni se pozdravljal v Čateških Toplicah, fanti, želim pripravljati pred nadaljevanjem prvenstva. Kako se poje prvi vtisek? Hvala bi za lepo pozdravljal, mislim, da se da sta tako število, tako da... Ja, Čateške Toplice sem se pripravljal za tega, da sem malo ekipo brz poznal, da sem videl v bistvu notri, kaj se dogaja, ker nisem bil bil za tako ekipe. Sem jo spremljal, kakor se je dan, ampak v teh 4-5 dneh sem lahko tudi določene stvari videl. Na igrišču, tako da in ob igrišču in tako da je zelo pozitivno in zelo koristno, da smo tako malo matni in da so fanti v meru trenirali. Oboji so bili fantastični, tako da so imeli vse pogoje, da imamo dobro delo. Uvod v prvenstvu je dober, znam da proti Krki, potem ta prijateljska tekma, spektakl večerskega. Sigurno, da... Sam si ga ogledal, ne? Ja, uvod v prvenstvu je sigurno, da je zelo pomemben. Tako da Olimpija to leto ni bila v Evropi, mogoče je tudi en ključ uspeha prve tehnice, ta Evropa, ker enostavno so se v zadnjih letih dogajali pač tisti v Evropi že na začetku in to pol ve, že tudi prvenstvo ima, da fante čakajo, sploh pa iz slovenske lige, vsi komi čakajo evropske tekme in potem, kad doživijo tam poraz, se morajo spet vrniti z glavami na slovensko ligo in ta let pa ni tega, tako da so samo sredotočeni na slovensko prvenstvo in mogoče tudi dobro, da Olimpija ta let začne samo v slovenskem prvenstvu. Zadnji čas se zelo zgovorijo o mladih igralcih, kako si videl? Recimo kapuna, vredome, vredome. Ja, vse ene fante so še pokazali, so pokazali v določeni meri pokazali svoje kvalitete, tako da so tukaj še mlajši igravci, ampak bomo videli, ne bomo zaletali, ne bomo sploh pa ne jaz, pa treneri, tako da bomo videli čas bo pokazali, ampak da imajo talent, da dobro delajo, da so pridni, da so profesionalci, to sem tudi videl v teh dneh, to je važno, ampak so še daleč od tega, kar lahko naredijo, še ogromno dela pa vsem in super, zdaj se pa na vrsti vi, da popravljaš tako, kar vas zanima. Joško, kar? Mile, zakaj se svrnil v Olimpijo? Razlog? Prihajaš v času, ki je ekipa že oblikovala, ali se kako še imamo zdaj prostih rok, kadrovski se delali po sezono? Vrnil sem se v Olimpijo, v bistvu sem jaz spremljal jaz v Olimpijo, nisem se mešal v kakšne stvari, tako da sem bil v samostal zelo dobrih odnosih s predsednikom, kakor z vsemi ljudmi iz kluba, z navijači. Tako da enostavno, ker po enem zadnjem pogovoru, ker sem tudi jaz težil v temu, da to ni v nogometu v enem letu, kakor je bil pristop k mojemu delu v prejšnjem mandatu, da bi v enem letu se naredil vse, kar se da, da je za vsako delo potrebno 2-3 leti, tako da se je tudi predsednik strinjil s tem, da ne glede na to, kako se formira ekipa ali pa kaj se naredi, je potreben čas, da ekipa začne delovati tako, kakor treba in sem se oba strinjala, pa oba je bil problem, da se je zmenil za moj prihod. Naprej, kdo se je potem naučil iz prvega sodelovanja več? Predsednik Rastoder ali ti? Po mojem, da oba. Po mojem, da oba, ker enostavno, ko sem prišel prvič v Olimpijo, sem tudi Olimpijo prevzel, mislim, da s takratnim trenerjem Kosičem na 8. mestu in smo v enem letu prišli v Evropo, na 2. mesto, 4-5 reprezentantov, najboljših igralcev lige in ni bilo dosti. In jaz osebno sem težil v temu, da bi bil še višji, še boljši, ampak mislim, da sem dobro šolo plačil, da enostavno sem mogoče v tistom momentu reagiral kot igralc, če prideš v klub, lahko v enem letu postaneš in najboljši strelci, igralci, mislim, ampak kot vodja ene ekipa ali ene skupine je potreben čas in nažalost sem jaz v teh 2 letih vse to po strani pogledal, gledal Olimpijo in gledal te igralce in sem se jaz tudi naučil, da je enostavno v tako kratkem času, pa bom rekel, da smo naredili kar dobre rezultate v tistem letu. Se nisem zadovoljil v bistvu s tem, da smo druga ekipa Slovenije. Smo bili druga, ampak me je pa mučila ona razlika 25 točk.
za prvim in to mi ni da mera in temu so potem prežile sve moje odločitve razno razne, da bi bil skozi boljši vsak mesec, boljšo ekipo vsak teden, vsako tekmo in potem, ko se vse skupaj pomiriš, pa pogledaš strani, v bistvu pogledaš, da enostavno v tistom momentu je bilo mogoče narediti, kar je bilo, ampak da bi mogoče tist treba takrat nadgrejevati, biti eno čas zadovoljiti s tem, kar imamo in v čast mogoče prej do cilja, kjer ga smo si zaželi, sem ne, da je to na eno leto. Ali se je v tem času, ko vas ni bilo preganjal ta občutek nekega nedokončanega posla, da ste se mogoče... Prvih šest mesecev sem bil, iskreno povem, ponosen. Ko sem šel vam, ker je ekipa delovala, kada sem se znebil enega pritiska. Mislim, da ste me velikrat vi vprašali, jaz sem pritiske vršil, pritisk na fante in kjeri so se zelo težko nosili s tem. Ker enostavno, ko sem se umaknil, so fanti nekako se razbremenili in začeli igrati. Mi smo imeli dosti zmag in ekipa je bila v bistvu naštimana, funkcionirala je, ampak s pritiskom tem takim močnim, za določene fante bo to vse skup preveč. In opak, ko se v nekako eno leto, leto pa pol, ko sem se še učil, pa še šolanje, pa še druge stvari, pogledal, koliko je v bistvu potrebno, da bi ena ekipa splavila, da bi se en klub postavil na noge, da mi je bilo pa pol, ja, kar že v bistvu, da nisem nadaljeval, da sem podlegal temu pritisku prvaka. S tem je, zgubiš tudi gledalce, sem videl, zgubiš tudi ljudi, zgubiš tudi podporo Green Dragon, zgubiš enostavno, ti nekaj obljubaš, ne narediš pa. In enostavno potem v dveh, treh zaporednih porazih se ta razlika naredi, ne vem, do 7, 8, 9 točk. Se enostavno že v šestmu kolu mogoče izvan igre za prvake in enostavno je že vse nekaj tudi ne vse. In s tem sem žel, ampak rekel bi, da sem ostal s predsednikom v dobrih odnosih, ostal sem z Dragonsi, smo se to pol tudi z navijači pogovarjali, ker enostavno so navijači, kjer je klub Rab, so navijači Olimpije, so nekako se mesto z njimi zrastu. In ne govorim pa vsi, so pa določeni posamezniki, tudi kad delajo pa škodo klub, ampak to za me niso navijači, jaz prave navijače poznam in taki Olimpija tudi potrebuje, ne pa določeni posamezniki, ki pa pridejo na tekmo in naredijo pa še več škode klub, v bistvu to kar dovolja. Tako da ja, no, sem se kar nekaj ne stvari naučil, mislim, da se tudi s predsednikom na to o temu pogovarjala, tako da ni druge. Iz tega sem se pa tudi odločil, da se bo. Mile, mogoče to vrnito vidiš kot popravni izpit, glede na to, da bo se končala prva epizoda. Pa se glih to, ja, glih to zdaj, ko sem jo vprašal, popravni izpit, kako se je končala prva epizoda, jaz bi mogel nadaljevati po drugi strani, mogoče tisto prvo epizoda, zdaj pa kot popravni izpit. Večina fantov je tukaj še mojih, nisem mojih, tisti, ki sem jih jaz prepel, tako da jaz vem, kakšne so njihove zmožnosti, v Olimpija se še. Je še nekaj novih fantov, tako da ne bom rekel kot popravni izpit, bom pa rekel, ja, da lahko dam mogoče zdaj le malo, dost več, kot sem dal pa v prvo mandat. Zdaj, je to tako mogoče popravni izpit za predsednika, ali pa za oba? Ja, se to v bistvu, ja, za oba se predsednik, jaz ne vem, kdo ima večjo željo, da bi Olimpijo spravil na vrhu, kar pa naš predsednik, tako da tukaj smo zdaj v klubu vsi, ki tako razmišljamo in ostavno bomo šli iz tekme v tekmo, bomo gradili to in bomo pustili fantje, ne igrajo, ne in ne pokažejo se, kakor se najlahko najboljši luči, brez kakršnega koli pritiska z mojega predsednike, da enostavno morajo čez noč postati pa ne vem kaj. Ne se njihova karjera kot čast razvija in ne gre v tisto smer, kamor bo šla. Mi smo pa tukaj, da vidimo, so dosti dobri za Olimpijo, ali ne, ali pa za tisto vizijo, kaj mi hočemo recimo sprovesti. Ste si naredila čist gavine s predsednikom, da ne bo neko trpežljivosti, ki bo značilne za pretekla leta? Sva, ja, se mislim, da smo se vse, kako smo prej rekli, že oba skup naročila in mislim, da tudi je prišlo pol do enih nesoglasij, ali da med gledalci, ali med predsednikom, med navijači, enostavno smo vsi delali napake in na teh napakah, jaz mislim, da smo se zdaj vsi skupaj naročili. In gremo naprej, malo po drugačji poti moja, recimo za razliko od prej, tudi me jaz bom zdaj čist pot na igrišču, ko sem že v Čateških. Na igrišču bom s fanti, tako da se bom priključil trenerju in to je ena prva, je bila moja želja v vrnitvi, da se priključim fantom na igrišče, da nekako za pisarno primer moram biti, ampak mi nekako bolj pa s fanti biti na igrišču in bo pravi, ko
povem, teh 4 dni, kar sem bil z njimi na igrišču, sem užival, ker uživam, ker vidim, da imam to kvaliteto, pa da lahko še napreduje, pa da lahko mogoče na konc koncu naredimo. Vse naredi iz njega enega reprezentanta in pa enega fanta, ki bo lahko mogoče še na močnejših ligah dobro. A sta Mile izkušena Matić, Burgić prišla pa po svetovanju s tabo ali pa bilo čist? Ne, da so selekcionirali, tako da ne bi se vračal nazaj, fanta sta. Dobro se pokazalo zdaj v teh tekmah, saj sem dve tekme zdaj le vidim čez blizu, tako da bošta siguran ta prava. Je pa res, da tam časa rabim, to pa vemo vsi, če nimaš tekem, če se za sabo nimaš, pač rabiš določeno minutažo, ali pa določeno tekme. Pa lahko rečemo, da je Darko, kar te predstavljate mi, da ni zažasni, kaj si dosti pravil. Ja, Darko je, sem še enkrat zdaj, jaz tudi odlično delajo z ekipo, Petra Desaljević, oba fanta zelo dobro poznam, da so se zelo dobro jeli z ekipo, ampak igrišče jih čaka, čaka jih rezultati, čaka nas težko prvenstvo, za mene je zelo izenačeno prvenstvo tukaj, tako da bomo videli, da se veselim, no, že prve tekme v nedeljo. Ste mi da prej navijače, kako potekajo te pogovori z njimi, ste vi nekako ta vezni člen, da je postavljen predsednikom za njim, oni pravijo, da dokar bo on, se ne vračajo na tribune. Govorimo o navijačih, ne pa o posameznikih, tako da tukaj treba ločiti. Se, kakor sem prej rekel, jaz sem 15 let preživel v tem klubu in zrastel s temi navijači in z starejšimi in z mlajšimi in vem, kaj so navijači Olimpije, tako da, kar se tega tiče, se spet vračamo na začetek, tudi njim je bilo ponujeno na razno raznih konferencah, da bomo pač to pa to pa to naredili, pa se pa iz tega naši bilo ne prišlo tudi prvih velikega razočaranja, kar jaz razumem, tako da jaz upam, da bi oni tu zdaj razumeli, da jih klub potrebuje prave navijače in da bomo šli vsi skupaj počas naprej in da ne bo nobenih obljub, da bi mogli biti tudi oni potrpežljivi, kot bomo bili mi v klubu. In sem siguran, da jih fanti lahko s svojim odnosom pa svojo igro prepričajo, da pridejo nazaj. Vsi pa vemo, če je rezultatov ni, če je vse narobe, kdo je kriv, ne. Gremo do trenerja, ampak na konc koncu bo tudi on, ki je čist na vrhu, se pravi predsednik in v tem primeru se pravi, je tudi verjamem in močno upam, da se vrnejo tudi počas ljudje in navijači. Ko bo je prepoznalo vsi skupaj, da se dobro dela, da fant je dobro delo, jaz mislim, da nobeno ni težko prijeti na dobro tekmo pogled ali pa dobro ekipo. Tako da, jaz upam, da se bo čim prej vrne, čim večjem številu, govorimo o pravih navijačih, ne o posameznih, ki pa delajo škodo klubu in treba ruč. Še en del vprašanje. Pričakujemo do konca avgusta prihode novih igralcev? Delamo na temu, ja, sigurno, da je kar neki razmišljam, kar nekih igralcev, ampak ne bom nač obljubljal, ne bom nač zaletal. Je, variante so, bomo počakali, tako da bom videl, kako se bo. Jaz bom tudi počakal na eno par igralcev, tako da bomo videli. Glavno težko, da zdaj kar kola rečem, je v neki fazi saj ni pogovori, ampak mislim, da se približno še dan narediti malo močnejšo Olimpijo, bomo počakali. Tudi zorenje te ekipe, tega projekta, prej traja 2-3 leta, kaj bo, ko volim, da bo zorela, ki jo vidite? Jaz upam na vrhu, s tem potencijalom, pa s tem, kar so te fantje zdaj pokaže, ali pa kar imajo, s tem, da bomo tudi mi okoli njih dost bolj mirni, da ne bo dobil 17 leti, da je eno priložnost, na pamet govorim o Kopru in če ne bo odigral, kakor treba, je to pomeni, da bo naslednjo na tribuno, pa da treba, kakor so mene, kakor so vse druge igralce, mlade, znali potrpeti, počakati, mu dati še eno priložnost, mu dati še več priložnost, pa tudi če ne gre, da ne bomo delali, kakor se ponovadi dobiš eno dve priložnosti, pa pa počas že dobiš papirje, pa greš iz kluba, v bistvu pa mogoče nikoli ne veš, kaj bi ta fant lahko pokazal, če bi se delalo normalno, ampak tudi fant, da dozori, taki mladi mora imeti pa pred sabo dobre igralce, da se imajo od kjer ga učiti, pa da znajo to bolj prenesti odgovornost. In jaz upam, če bi na to vse skupaj tako šlo, da bo te fante bolj tudi nosilci Olimpije, sploh pa naši mladi, in da bi bolje pa že, da bi bilo to vse skupaj selekcionirano, da bi to bilo pa že lepo zapogledano. Še obrž. Ste se pripravljali na kakšne štajarske bombice, tam recimo zdaj, da je zapihlo nov veter Olimpije? Ne,
Ne, ne, nisem sploh, niti nisem razmišljal, niti bom, mogoče sem prej preveč, pa mi glava za tega bolela. Zdaj pa ne, zdaj se bom nekako bolj obrnil v svoje dvorišče in naj pogledal svoje. Po pa kar prije do derbija, on pa že veste. A lahko je samo eno vprašanje? To je res daleko. Mile, ali si osredotočen samo na člansko moštvo, ali imaš tudi nadzor, kaj se dogaja v mlajših selekcijah, njihove razmere za delo, kako se dela trenerji in to? Ja, mogoče vam zdaj celo, če oči se iskreno povem, je sin, da, tako da sem dosti spremljal delo mlajših selekcij in da sem kar dosti spoznan s tem, kaj se dogaja in kako se dela, tako da mi ni nič novo in da bo treba tudi se dosti potruditi, ampak se pravimo. Ne naenkrat, počas bomo tudi dol rihtar z rihtar in prvo, osnova je prva ekipa, ker vsi ima nekak klub. Posod predstavljamo prva ekipa, njihov rezultat pa pa normalno treba pogledati dol otroke in na njih računati pogled, kjer je lahko budučnost in pa njemu mogoče celo najboljši pogoj, kar se da. To je to. Mi se zahvaljujemo za vašo pozornost, prihod. Za konec bi se vse podaril še enkrat za te sezonske vstopnice za naše največje privržence. Vsi tisti, ki so bili na tekmi s Chelsea, se pravi do 16.8. vključno z domačo tekmo proti Rudarju iz Velenja, je cena sezonske vstopnice 50 evrov, ne? Po predložitvi vstopnice za Chelsea. Po 17.8. se pravi po tekmi za Rudarjem je ta cena, redna cena, torej 90 evrov. To, da še lahko obvislite še prek svojih medijskih kanalov. Ne? Še enkrat se zahvaljujemo za vašo prisotnost, pozornost. Zdaj pa televizici pa radijci imate še možnost za ena na ena pogovor z Miletom. Naslednje do prihodnjič.